Žal se v tem mandatu ne ukvarjamo toliko z mediji kot celoto, z vsemi mediji, ampak se ukvarjamo predvsem z enim medijem, predvsem z javno RTV. In to je dejansko, moram reči, zdaj v tem prvem letu vlade zagotovo eno glavnih področij na področju kulture. Stvari niso rožnate. Jaz večkrat sem že poudarila, da veste, pri RTV-ju dejansko je podobno kot pri ostalih temah, o katerih smo govorili. In zakaj? Tudi na RTV-ju se je dogajalo to, da so leta in leta se je vedelo, da obstajajo težave, takšne, drugačne in tretje, ampak dejansko je veljalo, da kdor se loti zakona RTV-ju, kdo se loti RTV-ja, tako ali tako bo izgubil volitve. Ne? To je ena stvar. Izgubi tudi na javnomnenjskih, na podpori javnega mnenja, če se ukvarja z RTV-jem. Če pogledamo zgodovinsko, kaj se je dogajalo z vsemi predlogi zakonov RTV-ja, ki so prišli v javnost, vidimo, da so vsi zelo klavrno končali. Lahko se vprašamo, zakaj. In zelo hitro tudi dobimo odgovor, ne? Spet smo mogoče tam, da je vsem ustrezalo eno takšno dokaj kaotično stanje, v katerem so lahko ribarili, ne? In seveda, potem je pa prišel, jaz osebno verjamem, da se ne bodo vsi z mano strinjali, ampak nič za to. Moje osebno prepričanje je, da to, kar se dogaja v zadnjem letu ali pa tudi že prej tam, kar se je pa začelo dogajati leta 2020 na RTV-ju, je za mene na nek način državni udar.